Metod se mi je pridružil oddaji Radioaktivno, zdravo. Zdravo, zdravo. Metod ni umetniško ime, ampak tvoje pravo. Ja, to je moje pravo ime, tako, tako. Se predstavljal samo kot Metod brez priimka ali ga boš tudi dodal zraven? Ja, mi smo se tako pogovarjali, pač verjetno bo samo Metod, tak bo to kar umetniško ime, takšno kak je mojo, tak da to bo to. Metod samo. Si pa novo ime domače glasbene scene. Ja, to pa je res. Kaj te je povleklo v glasbo? Kako se to reče, že od malih nog, no. Imam že tudi doma, imamo samo glasbo, že odkar sem se narodil, ko bi lahko rekel, samo glasba. Tako da, ja, to me je nekako, doma imamo harmonike, tako da to me je ful povleklo v to, že od malega sem si vedno želel biti pevec, pa delati to, ful. Ampak tvoja glasba ni harmonika. Ne, moja glasba ni harmonika, moja je pa to, kar me res dela edinstvenega, mislim, kar rad delam je to pa bolj pač pop stil. Dejal si, da si v glasbi že do otroštva. Tako. Katere inštrumente potem igraš ali nobenega ali samo poješ? Pojem pa igram tudi klavir, tudi to, samo to. In potem je tudi to inštrument za ustvarjanje? Ja, s tem se lahko veliko ustvarja, lahko ustvarjaš od melodij do vsega. Dejal si, da izhajaš iz glasbene družine, samo harmonike ali še kaj drugega? Harmonike. Ali tudi kak ansambel? Ne, mislim, ne. Kaj pa oče, dedek? Ja, dedek je drugače tudi muzikant, ime mu je Viktor, ja, on je že tudi ful dolgo, drugače pa tipa tak harmonike, tako da imamo to, kako se reče, rodbino glasbe. Kakšna glasba tebi osebno všeč, Metod? Meni je najbolj pop, torej zabavna ta pop stil, pa tako je ameriški stil, pa to angliška, pa tako imamo zdaj v Sloveniji, ki delamo to. Kot je slišati o tvoji prvi, ki bo tudi na koncu zavrtela, so ti všeč ti moderni ritme? Ja, to je glih, hočemo se predstaviti s temi modernimi ritmi, ja, to je glih point tega. Ti to najbolj leži? Ja, pa recimo, ja, na tem najbolj posvetim, največ časa posvetim temu, tako da lahko rečem, da ja, recimo. Ali tudi kaj že pišeš sam? Ja. Ali prepuščaš to sedaj v začetku še drugim? Kaj bi to rekel? Ja, seveda itak. Zdaj smo tudi to tako piše na YouTube tudi, da smo tudi napisali zraven bestilu, sem tudi jaz malo napisal. Tako da pišem že tudi nekaj samo, ampak zdaj zaenkrat še malo prepustim drugim, ampak se trudim tudi sam, imam doma že ful napisanega. Ko se zberemo, je tvoja prva. Da, tako, ko se zberemo. Kje se zberete? Ja, pesem govori o tem, kako se prijatelje v tem koronskem času, ali kako bi temu rekel, ko ni bilo toliko druženja pa to, pač beremo v nekem klubu, pač nočnem klubu in pač se zabavamo, se imamo fajn, to je to, takrat se zberemo skupaj, ja. V pesmi praviš, veš kam greš? Ja, vem kam grem, moja pot pač do mojih ciljev, ki jih imam zastavljeni, tako da ja, pač po poti ustvarjati neko lepo stvar, da dati ljudem nekaj posebnega, to. Kot tudi poješ, se potem ne predaš. Ne, nikoli. Nikoli. Si velik borec. Točno tako. Je potem prava smer zabava? Ja, tako, mislim, zabava pa i tako tudi ta čustva, pač da ljudje začutijo to. Tudi malo balade tudi ne škode. Da je veliko zabave, pri tebi je videti tudi video s potom. Ja, video s foto smo kar probali izpeljati to, da bo tak res zabavno zgledalo vse skup, tak da to je res, ja. Plesti očitno tudi ni tuji. Ne, tudi to smo začeli delati, tudi s tem se trudim, imam tudi zdaj eno koreografinjo in delamo na tem kar veliko časa, tak da tudi to delamo. Se tudi kaj sam učiš, sam plešeš? Tudi, ja, mislim, doma imam šam špegl, pa muziko, pa gremo samo, jako. Zelo pomemben pri glasbenih je tudi imidž. Danes vidim, da imaš drugačenega kot pa v video spotu. Ja, to je res, ja. Ja, ko sem tak po video posnetku sem bil tak, da grem malo na kodre, ne. Pač, pa ne zato, ker je bilo popularno, ampak nekaj, pač imam rad neki svoj stil. Pa sem bil pol tak, nič te parim na kodre, ne. Tako da jaz zato imam druge kodre, pa imidž je zelo pomemben, ja, to je res. Jaz si glih želim ustvarjati s tem tako, da je video posnetko, imam pač čisto nekaj svojega, smo se tudi naredili, tako da imidž pač bi rad ustvaril nekaj novega na steni pač, to je point. Če želite videti Metoda v dveh preobrazbah, pojdite najprej video spot pogledat, potem pa verjetno na Instagram. Tako, na Instagram, tako. Yes. Družabna omrežja, tam si prisoten zagotovo. Ful, ja, tam sem zelo prisoten, pa ful objavljam, pa delim to, kar pač sem.
za ljudmi. Tako. Kakšen je prvi sprejem, vidim na YouTubeu, da je že več kot 30,000 ogledov bilo. Tako, tako, ful dober odziv, tak res nismo pričakovali prvo. Ko pa smo videli, da je kar naenkrat čez noč bilo tak 11,000 ogledov, pa smo bili tak, wow, pa se pokličemo med sobo, rečemo, čakaj, se to pa malo resno, ne? Pa, tak da ja, ful je dober odziv, res ful sem hvaležen, tak da ja, delamo na tem, no. Treba je graditi. Tako. Pozitivno. Pozitivno. Oboževalke, že kaj? Pa veš, on je ti nekaj povedal, da nekaj pa že je, res, res. E, res? Ja, on je dan človek hitro, če povem, prijem šolo, pa pride dan dve. Ja, me to, kaj bi se lahko stinkali s tobo, jaz pogledam, čovjek, ti se zabavaš, ali misliš resno, ne? Pa je rekla, ja, res mislim, pač ful hitro gre, pač ful nekaj novega. Tega bo se da vedno več. Upam. Upam. Le, se YouTube že kaže svoje. Ja, dobro, dobro. Pa verjetno se je tudi število sledilk na Instagramu povečalo. To pa se je tudi, ja. Ja, ja. Prej si omenil, da še hodiš v šolo, da si dijak? Ja, tako. Zdaj sem četrtiletnik ekonomske šole na Ptuju. Tako da, leta smo maturo, ja. Kako gre? Zdaj zaenkrat gre v rejo. Matematika malo tak, tak, ampak bo, bo. Kako to, da si ravno izpostavil matematiko? Zato, ker bi to vedno že od prvega letnika delalo neke težave in se trujimo, da bo pozitivno. Ja. Aha, samo da bo pozitivno, ne da bo več kot pozitivno. Tudi to je dobrodošlo, da je več kot pozitivno, ampak glavno, da je pozitivno. In kateri predmeti ne bolj leži? Ful imam rad angleščino, to mi gre ful, pa psihologija mi je šla zelo ful, samo nijamo letošnji letnik več, to. Ampak veš, tudi računati je treba znati. Posebej v ekonomski šole. To pa res, ja, to je treba ful, ja. To je ful treba. Tam ni samo plus pa minus pa deljenost pa krat, še kaj drugega, verjetno. Ja, res, ja. Kakšne odstotke? Koliko bo, naprimer, provizije na nastopu? Ja, to pa ne bom delam zdaj pri matematiki, da se naučim, koliko bom je provizije, koliko bom zaslužil, tak da to pa prav, ja. Boš tudi kaj stopil na odre, sicer sedaj imaš eno skladbo. Ja, absolutno, to je glih, ko me čakam, da lahko, pa tudi ko bo takšno stanje, pa ko bo boljše, pa ko bo lahko, čim prej. Verjetno pri tej skladbi ne bo ostalo? Ne, absolutno ne, imamo že isti dan, ko je šlo vun komad, že prej smo bili tak, Kevin, pač ki je moj producent, je bil tak, zdaj bomo drugo šli delati, ne drugo skladbo, sem rekel, absolutno, tako da imamo že v planu, da kar naprej, s polno paro. Bova pa sedaj za konec tega pogovora, tvojo ta prvo tudi spustila našim poslušalcem, se bomo res zbrali? Absolutno, točno tako. V čim večjem številu? Čim večje število. In se ne rašli. Točno tako, se strinjam. Metod, hvala, da si se oglasil na kratko v našem studiju. Najlepša hvala tudi vam, lep pozdrav. Ob naslednjem singlu dobrodošel ponovno, ter seveda uspešni delov naprej. Hvala, hvala. Smo tukaj na zabavi, nišče nas ne ustavi, sam naprej. Znani so obrazi, vibe je tisti pravi, hej glej. Hvaležen sem za vse, kar imam, duše pa nikoli ne prodam. Prijatelji so tu ta pravi, ki stali so mi vedno ob strani. Vem, kam grem in se ne predam. Pojem z glasbo v srcu, nisem sam. Vem, kam grem in se v svojem svetu, s tabo po letu se ne dam. Na tebi se napajam, se trudim in ustrajam, vse ti dam. Vedno si verjela v me, bila na prvem mestu za me. Čutim ritem in se mu predam, vodi me do mojih san. Vem, kam grem in se ne predam. Bojem z glasbo v srcu, nisem sam. Vem, kam grem in se ne predam. Bojem z glasbo v srcu, nisem sam. Svojo zvezdo prepoznam.
dolga je pot pred mano, cilj je iman. Ko sem v svojem svetu, s tabo po letu se ne dam. Na tebi se napajam, se trudim in ustrajam. Vem, kam grem in se ne predam. Pojem z glasbo v srcu, nisem sam. Vem, kam grem in se ne predam.